Zdravo, sem Jernej Celec, stand-up komik, scenarist in režiser. Nekateri me poznate iz Skečoholikov, drugi iz oddaje Ta teden, eni ste me videli na roastu Vida Valiča, drugi pa ste me mogoče kdaj gledali v živo. Malo ljudi pa ve, da sem po izobrazbi doktor medicine. Ne, to ni šala, to je res. Zato sem postal ambasador Migi izziva Reši življenje. Rad bi te spodbudil, da se ti tega lotiš prav in osvojiš znanje, ki bo nekomu rešilo življenje. Yes! On bo v redu, ker je dobil pomoč. Najslabše je, če narediš nič. Za začetek pojdi na migimigi.si pošiljnica Resi mi na življenje in reši moj kviz.